Ko smo se vrnili v slovenski parlament, smo vsak mesec naredili obisk določeno regijo v Sloveniji, se pri tem srečevali s podjetniki, kmeti, župani, državljani in se pogovarjali o stanju v državi na njihovem področju, kakšne probleme imajo, kakšne predloge, kaj si želijo. Na podlagi teh izkušenj smo mi oblikovali program skupaj z ekonomisti, strokovnjaki, z našimi strokovnimi odbori. Tudi celo poletje smo imeli srečanja z naslovom Odgovori za prihodnost za posamezna področja. Tako je nastal ta program, ki ga strokovnjaki mediji ocenjujejo za enega najboljših. Vesela sem, ker dejansko prinaša odgovore za prihodnost. Zakaj smo dali na osrednje mesto gospodarstvo? Zato, ker menimo, da je ta apatija v Sloveniji tudi rezultat tega, ker je toliko brezposelnih, ker mladi ne vidijo prave prihodnosti. Vsak dan slišimo, kako odhajajo v tujino, kako zaman iščejo delo. Veliko takih primerov poznam, tudi name se nenehno obračajo na stranko, pa ne moremo kar ponuditi dela. In zato smo iskali prav za to odgovore, kje so tiste rezerve v Sloveniji, ko pa vendarle bi lahko ustvarjali delovna mesta. In na podlagi vseh pogovorov in izkušenj smo prišli do tega, da kljub temu, da imamo finančno krizo, torej da denarja ni v izobilju, da ne vemo, kako zakrpati državni proračun, je največja rezerva prav na področju odpravljanja administrativnih ovir. Kaj s tem mislim? Srečali smo se s podjetnikom. To je bilo kar nekaj takih, ki lahko prodaja, torej ki lahko izvaža, bi rad razširil proizvodno, ne dobi gradbenega dovoljenja, ne dobi uporabnega, čaka nekaj let in s tem čaka tudi veliko število delovnih mest. Veliko, veliko takih ljudi smo srečali, ko imajo denar, želijo, pripravljene stvari pa ne morejo. In zato smo ugotovili, da manjka prav ta pri nas ta pozitivna naravnanost do podjetništva, gospodarstva, ker socialnih potreb ne moremo zadovoljevati, če ne bomo spodbudili gospodarstva. In mi smo svoj koncept zgradili na treh točkah, nizki davki, enostavni postopki, odprto gospodarstvo, ker tudi izkušnje v svetu kažejo, da če so nižji davki, jih je več davkoplačevalcev, več delovnih mest, več prispevkov se plača v pokojninsko blagajno, več ostane tudi neto plače za vsakdanje potrebe ljudi. In potem nas kdo vpraša, ja, kje pa je tu zdaj vaše krščanstvo? Ampak vrniti človeku dostojanstvo s tem, da ima delo, da lahko sam skrbi zase in za svojo družino, mislim, da je to največ, kar lahko za nekega človeka, državljana naredimo. Ampak ni naloga države odpira delovna mesta. Naloga države je, da vzpostavlja pogoje, da ljudje lahko delajo, da lahko uresničijo svoje želje, potrebe, interese, ideje in tako naprej. Kje je pa zdaj sociala? Takrat, ko si pa nekdo ne more pomagati ali ostane trenutno brez službe ali zaradi zdravja in podobnih stvari se znajde država, takrat je pa država tista, ki mora zanj poskrbeti. Seveda imamo vrsto težav na področju zdravstva, na področju sociale, infrastrukture in tako naprej. In mi smo potem tudi konkretne rešitve zapisali v naše izjave, ki smo jih priložili temu programu. In res lahko rečem, da je vse to uresničljivo, vendar pod kakšnim pogojem? Pod pogojem, da po volitvah nastane koalicija, ki je tako trdna, ki je programsko tako sorodna, da lahko večino teh predlogov, idej oziroma to, kar je tukaj zapisano, da lahko to tudi uresniči. Pri tej koaliciji, ki je sedaj vladala, se je pokazalo prav to, da so programsko tako različni, da se pravzaprav težko kaj dogovorijo.
Ko smo se pogovarjali z zdravniško zbornico, nam je predsednik zdravniške zbornice rekel naravnost to. Ne vem, s kom se naj pogovarjamo, ker v eni stranki slišimo, da bo šlo zdravstvo v to smer, v drugi stranki pa, da bo šlo v drugo smer. In nihče nima nobenih rešitev, ker vsak vleče na svojo. In tako je bilo na več področjih in taka koalicija ne more biti ne trdna, ne uspešna, niti ne more izvesti reforme. In zagotovo ta naš program se v veliki meri prekriva ali pa identičen tudi s programom SDS-a in s programom Slovenske ljudske stranke. Zato bi bilo seveda najbolj naravno, da bi nastala takšna koalicija, ki bi lahko takšen program izvajala. Ko me večkrat sprašuje, bi vi šli s koalicijo pa z Židanom, pa z Cerarjem, pa z Janšo, pa ne vem kaj še vse. Glejte, če je Slovenija v velikih težavah, mi ne smemo odgovarjati z imeni, ampak s katero stranko, s katerim programom, na kakšen način bomo lahko nekaj uresničili. Jaz nimam težav s imeni, ampak z vsebino, pa tudi z načinom. Če se spomnite, ko je nastala nemška koalicija, koalicija po zadnjih volitvah v Nemčiji, koliko časa so potrebovali, da so sestavili koalicijsko pogodbo, ker pač imajo na določene probleme zelo različne poglede, ampak morali so poiskati skupni imenovalec. In ko so ga našli in ko so naredili koalicijsko pogodbo, grejo vsi skupaj proti nekemu cilju in jo uresničujejo. Pri nas je pa veliko krat pokazalo, da ko je neka reforma naletela na neodobravanje javnosti, potem se je koalicija začela rušiti, vsaka stranka v svojo smer. Ne? Zato je tako zelo pomemben ta dogovor in pa, kar vedno znova tudi poudarjam, medsebojni fair odnosi, pri tem noben partner ne more biti podrejen drugemu, tudi če je nekdo večji, je pač večji, ima večjo moč, se to prizna, tako ali drugače, ima več glasov, več ministrstv, ne pa na račun nekoga drugega, ker potem se zagotovo nekateri čutijo prikrajšani, nezaželjeni, ogroženi ali kakorkoli že rečemo. To so pri vseh vprašanjih bili moji glavni podarki za sodelovanje. Hvala. Gospod Ljudmila Novak, hvala za te uvodne besede. Podobno prosim sedaj tudi vas, gospa Alenka Jeraj, podpredsednica SDS, da nam predstavite vaš občutek v sedanjem poteku volilne kampanje in se podobno opredelite do tega, kako vidite možnost delovanja po volitvah, na kakšen način, s kakšno osebino, s kom. Izvolite. Hvala lepa. Lep pozdrav sem. Zdaj, če dovolite, bi jaz najprej prebrala eno pesem, ki sem jo napisala v teh dneh in nekako izraža stanje, v katerem smo. Čeprav ne bi želela, da izpade preveč pesimistično, saj se optimistično konča, pa bom potem tudi odgovorila na tole, kar ste vprašali. Nekaj je narobe z mojo domovino, z njenimi ljudmi, z našim vsakdanom. Nekaj je narobe. Kar je bilo normalno, je postalo nenormalno. In kar je nenormalno, je za nas postalo normalno. Nekaj je hudo narobe z mojo domovino. Zapira in kaznuje pravične, nagrajuje in časti krivične. Nekaj je šlo narobe. Smo bili predolgo tiho, smo predolgo kimali. Kaj sedaj? Glave po konci, strumno, pogumno, v nov dan. Kot sem rekla, pesem odraža neko obdobje, v katerem smo. Jaz mislim, da je Slovenija v eni zelo čudni situaciji in da se dejansko dogaja to, kar sem napisala. Torej, da nekatere stvari že kar sprejemamo kot same po sebi umevne in normalne, čeprav take niso. To pomeni, da se nam nekaj dogaja in mislim, da se na teh, v tem trenutku tudi nekatere stvari ali pa
nekaj močno lomi in da se dogajajo premiki, ki jih mogoče vsi ta trenutek ne vidimo, ampak jih bomo videli v kakšni bližnji prihodnosti. Gre za zelo pomembne čase in pomembne trenutke, ne? In tudi pomembno je, kako se na te odzivamo. Lahko spet neke stvari, ki niso normalne, sprejmemo kot normalne in pustimo, ampak se bomo potem čez nekaj let spraševali, kaj je bilo z nami in zakaj nismo takrat reagirali, ko bi lahko. Pred časom je bil v Delu en članek o kako smo gradili ceste in cel kup druge infrastrukture in je en od inženirjev rekel, da so inženirji in tisti, ki so se pač strokovno na stvari spoznali, vedeli, da se mnoge stvari ne delajo pravilno, ampak so bili tiho in se niso oglasili. Ali pa so se oglasili zelo redki. In to za moj občutek počnemo na velik področjih. Ne? Ne oglasimo se takrat, ko bi se bilo treba oglasiti in ko bi bilo treba nekaj narediti. Mi, če smo ocenili, da pač neka stvar gre predaleč, smo se oglasili in smo tudi kakšno stvar ukrenili. Mogoče, če dam sam za primer, takrat, ko je gospod Terk dajo odlikovanje gospodu Ertlu. Nam se je zdelo to nezaslišano in smo na to odreagirali pa z najhujšo ali pa najmočnejšim orožjem, ki ga kot opozicija imamo z ustavno obtožbo predsednika. Za pol Slovenije je bilo pa to nekaj nepomembnega, zakaj se s tem ukvarjamo, ampak šlo je v bistvu za spopad vrednot oziroma, kot sem rekla, ali bomo nagrajevali tiste, ki so krivični. Zdaj, mi verjamemo, da in smo tudi prepričani, da smo dokazali, da znamo in vemo odgovore na vprašanje tudi v tako ključnih trenutkih, kot je ta današnji. In kadarkoli smo pomladne stranke sodelovale, uspehi niso izostali. Ne? Koalicija Slovenija, takratno sodelovanje Nove Slovenije in SDS-a pred letom 2004 in potem v tistem mandatu, ki se je izkazal kot najuspešnejši mandat v tej državi, je pomenil v bistvu boljši uspeh tako za SDS kot tudi za Novo Slovenijo in za dostnim številom, torej skupaj potem tudi z Ljudsko stranko in Desusom smo lahko oblikovali koalicijo, v okviru katere smo se morali poenotiti okrog vizije, ciljev in zato smo jih lahko tudi dosegali. Ne? Mi imamo po mojem kot država glavni problem v tem, da se ne znamo, torej da ne znamo nekih ključnih stvari poiskati, kjer bi se morala najti koalicija in opozicija. Kadarkoli. Ne? Danes pa še najbolj, ker smo res v izredno slabi situaciji. Jaz mislim, da ključnih točk ali pa nekih stičnih točk ni problem najti med nami, torej Novo Slovenijo, Slovensko ljudsko stranko in SDS-om, ker imamo relativno podobne programe, na stvari podobno gledamo in se tukaj lahko zelo hitro najdemo. Ampak mislim, da v prihodnjih letih to ni dovolj, ne, in ne bo dovolj, da bomo morali nekako najti pot tudi do sredinskih ali pa levih strank. Jaz upam, da je čas dozorel, ne, da bomo razumeli, da pač smo res v eni taki situaciji, ko bi morali te stične točke poiskati. Ne. Čeprav bi lahko bila pesimistka, ker leta 2004 do 2008 smo v okviru partnerstva za razvoj sodelovali z opozicijo. Smo povabili Pahorjeve socialne demokrate, so sodelovali davčno reformo, ki je v nadaljevanju prinesla 50 tisoč delovnih mest, smo sprejeli skupaj, torej tudi z takratno opozicijo. V naslednjih letih pa tega sodelovanja ni bilo. Ne. Opozicije niso več rabili. Jaz ne verjamem, da je vsa pamet, vse znanje, vsa modrost, vse dobre izkušnje samo na strani pomladnih strank. Ali obratno, ne, samo na drugi strani. Mi moramo združiti potencijale in moči in znanja, ki jih imamo in ki so tukaj in tam. In mislim, da je glavni izziv za naslednje obdobje ravno to, ne, da bi se znali, da bi znali prestopati pač tudi mogoče včasih naše ograje ali pa plotove, za katerimi smo.
Mislim, da se to da. Jaz sem prepričana, da bodo pomladne stranke uspešne na teh volitvah, ne glede na situacijo in ne glede na to, da pač je predsednik naše stranke v zaporu in ne glede na to, da se pač stvarjo zavlačuje in karkoli se že počne, sem prepričana, da rojevanje novih strank od danes do jutri. Torej, ljudje velikrat nasedejo in mogoče tudi kdo bo nasedel tudi stokrat, ampak mislim, da je pa tega če dalje manj. Tisto, kar nas bolj lahko skrbi, je to, da ljudje dejansko ne bodo šli na volitve. A ne? Zato je pomembno, da znamo povedati, da mi nimamo težav s sodelovanjem in da bomo zagotovo sodelovali tako, kot smo prvi mandat, pa kot smo sodelovali v letu 2012. In kot smo vsa ta obdobja sodelovali tudi z opozicijo, ko je bilo treba. Mi smo dobre stvari vedno podpirali. Ne pristajamo na to, da rečejo, da smo vsi politiki isti in da smo glasovali za slabe rešitve. Mi povemo, za katere rešitve nismo glasovali. Za tiste, ki niso v korist Slovenije in tudi v bodoče ne bomo. Bomo pa za tiste, ki pomenijo napredek, ki pomenijo nekaj korakov naprej. Tako da si jaz želim, ne, da v tem tednu še prepričamo ljudi, da nismo vsi isti in da je treba iti na volitve. Predsednik je omenil državniško in domovinsko zavest. Tukaj smo zelo šibki, zato ker tega ne vzgajamo, ker se o tem ne učimo, ker tega ne slišimo skozi medije velika. Ne? Zato pač je bolj enostavno reči, ne bom šel na volitve. Ne? Jaz mislim, da je glavna naloga nas politikov, tudi veliko krat krivda, da ljudje ne grejo na volitve, ampak ne pristane pa niti približno na to, da smo samo politiki krivi za to. Krivo je sodstvo, ki ne deluje, krivi so tudi prepogosto navijaški mediji in še kdo. In vsi skupaj bomo morali najbrž se začeti obnašati drugače, da bodo stvari drugačne. Hvala lepa, gospa Alenka Jeraj, za vaše besede. S tem je ta uvodni del nagovora izčrpan. Dajem besedo zainteresirani javnosti, predstavnikom medijev ali pa ostalih prisotnih, da povprašate gosti o kakšnih konkretnih stvareh, o kakšnem poudarku, ki ste ga tukaj predstavili, tako da kar izvolite vsak, ki se želi priglasiti, prosim, da se predstavi in potem postavi vprašanje. Izvolite, gospa. Točnik Slovenska tiskovna agencija. Želela bi gospod Jeraj prositi, da zaključi nekako misel, kaj je glavna naloga politikov, kaj lahko politiki naredite, da se bo ta zavest pri ljudeh spremenila, da bodo začeli zaupati, mi šli na volitve, se odločali, da bomo prihodnost doživeli tako, kot si želimo. Ja, za nas lahko rečem, da to počnemo. Ne? Mi se dnevno srečujemo z ljudmi in jim poskušamo predstaviti, kaj smo v vseh teh letih, 25 let ima naša stranka, storili za Slovenijo in za njih, kaj smo morda tudi želeli narediti, pa nismo mogli, ravno zaradi našega volilnega sistema in vlad, ki so precej raznorodne včasih in se potem dogaja, da vsak vleče na svojo stran in se potem ne da nekih skupnih zaključkov narediti. Jaz mislim, da pogovori z ljudmi so tisto, ne? Seveda pa tudi, ko nas gledajo na tretjem programu prenose iz parlamenta, so to strpni pogovori, a so potem tudi komunikacija med nami na nivoju, ali predlagamo konkretne stvari, ali jih argumentiramo, ali pa zganjamo populizem. Ne? Tako da mi se trudimo, da bi pač bili v svojih izvajanjih verodostojni, da bi predstavili tiste stvari, ki smo jih naredili ali pa ki jih nameravamo narediti in verjamemo, da je naš program realen. Kadarkoli smo si kaj zastavili, smo to več ali manj tudi speljali, kot rečeno se včasih kakšna stvar ne da zaradi kakšnih koalicijskih partnerjev, recimo privatizacija v prvem mandatu. Je že bila tak primer od nasprotovanja Desusa do tudi Slovenske ljudske stranke, vendar sem prepričana, da je do danes tudi pri mnogih od njih
razmišljanje drugačno, kot je bilo takrat. Ne? Je pa to rezultat navijanja za nacionalni interes in tako naprej, potem pa ugotoviš, da tudi domači lastniki niso prav dobri lastniki. Gospod Novakova, se želite še vi oglasiti na to vprašanje? Tudi Nova Slovenija je ves čas v državnem zboru delovala tako, da smo podpirali tisto, kar smo menili, da je dobro in prav. Seveda v času, ko smo bili v koaliciji, v vladi, smo morebitne težave in nesporazume znali reševati znotraj koalicije, ne pa navzven, tako kot je to delala vsaj ena ali pa dve stranki. Ker sem prepričana, da koalicija mora držati skupaj se držati dogovorov, ne pa da stranke vsaka po svoje nekaj dela in si dela propagando, ko je vlada, je vlada, ko pa gremo na volitve, pa lahko vsak predstavi, kaj je naredil dobrega, zakaj se je zavzemal in zakaj se bo v prihodnosti. Ko smo prišli v opozicijo, smo to s to držo nadaljevali. Seveda, ko si v opoziciji, je glavna naloga, da kritično spremljaš delo vlade, vendar, če smo menili, da je nekaj prav, dobro, argumentirano, smo tisto podprli. Vedno na podlagi argumentov, prepričanja, ne na podlagi ideologije ali delitve na levo in desno. In na ta način si jaz predstavljam konstruktivno politiko. Hkrati pa seveda pričakujem, da stranke, ki pač pravijo, da so sorodne, dopuščajo svobodo drugi stranki. Lahko, da smo pri neki odločiti, vsi mislili, da je najboljša, pa se ena stranka odločila tako, druga pa drugače. In zaradi tega ni treba potem usekati ali pa udariti po tisti stranki, ki se odločila drugače in z vsemi kanoni na njo streljati. Ker s tem se krhajo odnosi, s tem se ruši zaupanje in onemogoča prihodnje sodelovanje. Zato jaz podpišem pa podpiram vse tisto, kar je prej rekla gospa Jerajeva. Žal sem pa na svoji koži in kot stranka smo doživeli tudi marsikaj drugega. In meni je žal, ko govorimo tudi o medijski podobi Slovenije, jaz ne želim deliti medije na leve in desne, čeprav vemo, da nekateri pač so bolj tako orientirani, ampak na kritične, objektivne in na take, ob katerih poročanju si bodo lahko državljani ustvarjali realno sliko. To je naloga medijev. In jaz se nič ne čudim, če je v Sloveniji toliko zmede, da ljudje ne vejo, kaj je prav, kaj je res, kdo ima prav, katero smer naj grejo. In mislim, da je rezultat tega, da hočejo nove obraze, ker dejansko starim ne zaupajo. In mi lahko zdaj naš program, ki so ga strokovnjaki po dolgem in počes pohvalili, predstavljamo gor in dol, pa bojo rekli, hočemo nove obraze. Hkrati pa v anketi pravijo, da najbolj zaupajo programom. Potem se mi pa že včasih neumno zdi sploh govoriti o programu, če pa nekdo, ko vemo, da nima niti programa, niti ne vemo pravzaprav, kdo so ljudje, ki bodo neko stranko zastopali, pa že kar so zmagovalci z veliko večino. Tako da tukaj mi je žal, da je takšna zmeda v Sloveniji, ker mislim, da je situacija tudi nevarna. Poglejte, saj smo imeli tudi v tej sestavi parlamenta nove obraze, nove stranke, pa smo jih res žal morali učiti, tudi šteti in na koncu so zrušili sami sebe. In če je situacija tako resna, kot je v naši državi, je res tvegano početje najodgovornejše vloge in funkcije zaupati novincem. Tako, kot da bi šli na pomembno operacijo, pa bi nas operirali tisti, ki še do zdaj niso tega poklica niti opravljali. Ampak takšno je stanje. Jaz sama si želim, da bi znali presegati ta ideološki boj, ki se žal stopnjuje,
ker mislim, da je Slovenija v preresnih težavah in veliko mladih brez upanja, starejših, da se komaj preživljajo, nesrečnih družin, največ nesreče, nesreč izhaja prav iz tega žalostnega stanja, ko ljudje nimajo služb. In zato je res treba iti tudi čez to, in kljub temu, da je naša preteklost pomembna, da jo moramo razčistiti, da moramo žrtve pokopati in tako naprej, v tem stanju ali pa zame to ne more biti osrednja tema, do nje moramo pristopati spoštljivo, z željo, da pridemo do sprave, do pomiritve, do zgodovinske resnice, ampak do te ne moremo narediti politiki. To morajo raziskati zgodovinarji, mi jo pa moramo sprejeti, zapisati, se v njej poučiti. Okolikor bomo naše delovanje skoncentrirani tudi v prihodnosti na kulturni boj, jaz vidim samo prihodnost v kakšni novi revoluciji, ne pa v napredku Slovenije. Zato mislim, da moramo skrajno previdno se lotevati teh stvari, iskati dialog in iskati konstruktivne rešitve in sodelovanje. Hvala lepa, gospa Jerava, se želite na kakšnega od teh poudarkov navezati? Ne. Namreč, zgrozila sem se danes, in to je pravzaprav ta tema, ob tej škandalozni novici v zvezi z ustavljeno privatizacijo. Namreč, jaz sem seveda samo volivec in ne poznam ozadij, ampak kar je zame škandalozno v zvezi z liko politika je to, kako se dva glavna krmarja v naši državi, se pravi predsednica vlade in finančni minister, od katerih dveh je praktično naša usoda dosti odvisna, kako se med sabo pokladata. Torej, a je to lik politika, lepo prosim? Jaz bi prosila za vajna komentarje. Kako hočemo mi, voljivci, imeti spoštovanje do takega lika politika? Hvala lepa za vprašanje. Ja, to čisto. Želi. Mogoče jaz ta konkretni primer danes nisem toliko spremljala, ker sem bila ves čas na poti. Je pa dejansko razsulo, če pogledamo nazaj in se spomnimo, kako so vzeli ministru za šolstvo kar, ne vem, 70 ali 80 milijonov, potem so dali spet nazaj, potem so se med sabo kregali. To se jasno vidi, kako zdaj vlada strankarski boj, ne, kako je koalicija dobesedno razpadla in po moje se zdaj vnema bitka za volivce in se išče, katera je tista poteza, ki bo všečna najširšemu krogu ljudi. Se pravi, konkretno danes to sem slišala, ampak sem premalo sledila, da bi točno vedela, kaj se je dogajalo. Ja, tudi jaz nisem, ker smo seveda na terenu. Je pa tako, ne, ta koalicija je bila že od vsega začetka. Ali pa tudi stranka Pozitivna Slovenija, ne? To so ljudje blizu vseh vetrov, ne? Oni so najprej rabili pol leta, da so se sploh med sabo spoznali. Potem so ugotovili, da imajo zelo različne poglede na stvari, ne? In so se potem med sabo malo dajali, ne? In to je točno to, kar se zdaj dogaja, ne? Ljudje kandidirajo, vsak se bori za svoje volivce in pač z nekimi takimi akcijami hoče biti enim všečne. Pri gospe Bratuško imaš itak občutek, da ker je prej pač kritizirala ves čas našo vlado, ne, in Janeza Janšo in so jo zato nagradili ponavad novinarji, ne, da to še vedno traja, ampak očitno ne traja, ne, in je najbrže kontraproduktivno, sem gospa tega še ne vidi tako, ne, očitno. Dejansko se zdaj dajo med sabo, če povem pa samo en primer. Na začetku mandata je bil minister Omerzel na otvoritvi ene ceste. Se to sem že včeraj na televiziji povedala in je rekel, to je otvoritev moje prve ceste, pa najbrž tudi zadnje. Oni sploh niso resno mislili vladati in karkoli narediti za to državo, pač padali so v zgodbo, ne? Poskušali so jo odigrati kakor toka.
ko so videli, da se jim zato na kakšni drugi, na kakšnem drugem, ne vem, jih konkretno omrzelo, da mu potem kakšen drug posel ne bo šel skos, so mogoče šele ugotovili, kaj so se sploh spustili. Ne. In podobno je funkcionirala poslanska skupina ali pa poslanske skupine v parlamentu. Ne. V bistvu, kot je rekla gospa Novakova, ne moreš ti pes danes v neko zadevo brez spomina. Oni so prihali s kakšnimi predlogi, kakšnih zakonov ali pa idej, ki smo jih mi že pred, ne vem, 5 leti ali pa 7 leti spremenili zakon ravno zato, ker ni funkcioniral. Ne. Zato je zelo pomembno, da nekdo tudi ve, kaj se je prej dogajalo. Ne. Ne moreš kar od danes. Svet se ne začne tisti dan, ko ti prideš parlament, ne. Tako kot so se eni obnašali. Hvala lepa. Še naprej, gospod Tomažič. Jaz sem na to Tomažič, bi rekel, v kakšni funkciji sem, da bi razumel. Jaz sem simpatizer Slovenske ljudske stranke, podpornik demokratske stranke in pa član Nove Slovenije. Zato sem dejansko zelo rad na tale sestav prišel. Žal mi je, da ni od Slovenske ljudske stranke nobenega, tako da verjetno ne moramo počakovati kakšnih pozitivnih, dejanskih formalnih zaključkov, ampak jaz bi vse dvajo dve apeliral pa na vse, ki dejansko sodelujete v tej kampanji, ne, da dajte pozitivno delovati v smislu tega sodelovanja in ne vem, ker je nekega nenapadanja, lepo prosim, vse na najvišjih nivojih tega ni, ampak dajte še recimo vse svoje strankarske člane pozvati, da naj se ne napadajo, ne, en drugega, to je zelo pozitivno podelovalo za neopredeljene volivce slovenske, da bojo čutili, da so pomladne stranke ali pa pogojno rečeno desne stranke neka perspektiva in da se ne bomo med sabo kregali. Tako da to bi res pozval, ne men, ker je no, ker kaj pa je pakt v nenapadenju, če tako rečem, to je, hvalimo se na vse pred tega samo ne pa en drugega napadati na noben način. Mislim, da je to tudi dejansko, da bi vas pozval vse skupaj. Na sklepi naše vlade, da se prekine vse aktivnosti in pozdaje premoženja. To je tisto, kar je potem služilo nesoglasje med predsednico vlade in finančnim ministrom. Finančni minister je jasno povedal, da so bile vse obljubljene tudi v Evropi, da se aktivno pozdaje premoženje in vlada je potem sprejela sklep, da se to prekine do Mogoče, če samo na tole lahko dodam, ne. Lejte, mi smo sprejeli strategijo razpolaganja s premoženjem oziroma kaj bomo prodali in tako, ne. Koalicija, torej, takrat, ko smo še bili koalicija, ne, potem po prekinitvi mandata so to reč vzeli v roke in ni bila sprejeta, ne. Čeprav je minister Čufer kasneje rekel nekajkrat, ne, da je bila tista strategija veliko boljša kot ta, ki so jo potem oni pripravili, ne. Ker njihova je bila samo nabor nekih želja oziroma kaj bomo prodali, tam pa je bilo veliko bolj opredeljeno, kaj so res strateške naložbe, kaj niso in tako, ne. Ker smo se pač tega lotili resno, ne. Ker o tem veliko časa govorimo in smo k sodelovanju takrat pri strategiji povabili tudi opozicijo. Ne. To je tisto, kar sem rekla, veste, da leta 2012 smo povabili tudi v zvezi s fiskalnim pravilom opozicijo, s SDH-jem, slabo banko, ne, zato ker smo želeli, da pa skupaj sprejmemo najboljši zakon, ne, da bomo stvari res enkrat uredili, pa so potem kljub temu zmanjkali njihovi glasovi, ne, čeprav je bil nek dogovor, da podprejo, sploh ko smo kar veliko tudi njihovih predlogov upoštevali. Ne. Mi bomo morali, ne, stvari, ki ne prinašajo dobička, včasih pa celo prinašajo izgube in moramo dokapitalizirati in financirati ali pa jemljamo potem uspešnim družbam, da dajemo tistim slabim. A ne. Na tak način se ne da delati. A ne. In država se je do zdaj izkazala kot slab lastnik in tisto, kar nima smisla, da ima v lasti, je treba prodati. Ne. Je pa velik cerkev zaradi tega, ker iz teh podjetij se financira marsikaj, a veste, tudi kakšne volitve in kakšne kampanje. Ne. Pa ne naše. Ne. Odkje pa ima Miro Cerar včeraj stranko ustanovil, pa nima težav najeti filharmonijo za 2000 evrov, vsi hodijo v majčkah njegovih, imajo vse, vsa ozadja, to veliko stane. Mi sem rekla, smo 25 let stranka, pa si vseh teh stvari, ali pa vsaj v zmernih količinah samo lahko prvošimo. Ne. Hvala lepa.
Enako je bilo s Pozitivno Slovenijo prej ali pa s kakšno drugo stranko. Od kje je tem ljudem denar? Ne? Jaz dvomam, da imajo vsi tako dobre plače, da lahko 2000 evrov dajo za kampanjo, ne, v katero verjamejo. Ne. In zato je tak odpor ves čas proti privatizaciji, ne, ker se marsikaj iz teh podjetij financira, kar se ne bi smelo financirati. Ne. In če bi bil nadzor, se tudi ne bi moglo. Ne. Hvala lepa. Še kakšno vprašanje? Če ni, potem bi se zahvalil za obisk, za vajne izrečene besede in želim, da se uspešno še naprej trudite v tej volilni kampanji do naslednje nedelje. Hvala lepa. Vas spodbudil, da poskušate zaključiti, predno bo gospa Novakova odšla na soočenje, kjer ne bo možno čakati, vam dam še možnost za kratek odziv na te poudarke, ki ste jih slišali. Ja, jaz se bom kratko odzvala, to pa ne pomeni, da ostali ne smete nadaljevati naprej, ker mogoče se bo pa zdaj najboljša debata še razvila. Jaz se z vami globoko strinjam, gospod Justin Stanovnik, in razumem, da je vam kot intelektualcu, kot poštenemu iskatelju resnice, kot nekomu, ki veliko, veliko stvari ve, jih analizira, da vam je zelo težko sprejeti stanje oziroma to, na kakšen način deluje narod. Tudi meni je včasih težko razumeti in sprejeti, ko je nekaj vendarle tako zelo jasno in evidentno in vse, da bi morali nesporno nekaj sprejeti in tako delati, pa smo razočarani, ker pač to kot narod nismo sposobni sprejeti, razumeti in tako početi. Zdaj je, ali ustrajamo pri tej svojem razlaganju, osveščanju naprej, kar je gotovo prav. Po drugi strani pa so ljudje naveličani teh nenehnih ponavljati, medtem ko mlade pa te stvari malo manj zanimajo, kar jih pa tudi razumem, ker jih pač živijo druge čase, imajo svoje cilje in se ne želijo s preteklosti obremenovati. Se pa z vami strinjam, da stanje, kakršno je v Sloveniji, je posledica tega, ker nismo razčistili preteklosti, ker smo živeli na nekni manipulaciji, laži, ko nismo rekli bobu bob. In tudi zdaj neki vzorci so se nam usedli v možgane, ki jih ne znamo premagati. Konkretno privatizacija, ne, ko še vedno to je naše bogatstvo, to je naša srebrnina, to mora ostati državni lasti, to bomo vsi upravljali, pa imamo toliko dokazov, da ne znamo vsi upravljati, da se to premoženje krade, da to ni pravi način in tako naprej, pa mi še kar ustrajamo v teh starih vzorcih. Pa isto pri zaposlovanju, recimo vemo, da v Avstriji, če delodajalec nima dela, pač odpusti in potem skoči država za tisti čas, ker pač ne more dajati plače, če nima dela. Pri nas pa kar strajamo pri starih vzorcih. Zato mnogi ne zaposlujejo, zato ker vejo, da imajo težave potem z odpuščanjem, ko ne bojo imeli dela. In koliko delovnih mest je na ta način ne zasedenih, ker pač smo ostali pri tistih starih vzorcih, ki se jih oklepajo sindikati in pri tem mislijo, da delajo dobro delo, v resnici pa zmanjšujejo število delovnih mest, delovno mesto ostaja privilegij samo še za nekatere, ne? Tako kot Erjavcko misli, da varuje penzije, ampak ker ne pristane na reforme, tudi penzij ne bo. Ker če imamo eno vrečo, pa vedno iz nje več jemljemo, kot vanjo dajemo, na koncu zmanjka, pa tudi če varujemo tisto vrečo. Tako da se strinjam, vprašanje pa je način. Jaz mislim, da pa korak za korakom pa vendarle gremo k nekemu odkrivanju resnice. Mogoče ne tako hitro, kot bi si mi želeli, ko vendar vemo, da je jasno, da je bilo tako in tako in bi to ljudje morali sprejeti, pa ne sprejmejo. Če se pa spomnim nekaj let nazaj, pa ni tako daleč, ko je 80% ljudi v Sloveniji mislilo še vedno, da je Tito heroj in si bil zelo grd, če si rekel, da pač ni, da je bil zločinec, da se vendarle tudi te stvari ozaveščajo, spreminjajo in postajajo bolj jasne. Verjetno zato rabimo
za vse te stvari malo več časa. Žal, tudi jaz bi raje, da bi bilo to hitreje narejeno, pa težko, ker če pa postavimo vse na nož in hočemo prisiliti nekoga, da to razume tako, kot to mi razumemo, se pa zgodi upor. Zato moramo biti po svoje tudi potrpežljivi. Hvala lepa, da ste me poslušali. Vam želim še naprej dobro razpravo. Jaz se priporočam za molitev k Svetemu Duhu, da bomo tam na soočenju dobre stvari govorili za Slovenijo in jih potem tudi lahko naredili. Ampak veste, tudi tukaj sem jaz večkrat razočarana, ko že ne vem koliko časa govorimo, kaj želi Nova Slovenija naredi, potem pa slišam, se nimate nobenega programa, pa se nič ne delate, pa se vas nikjer ni ne. Žali Bog, pač vedno ne pride do vseh tisto, kar mi delamo, želimo in razmišljamo, tako pač je. Hvala lepa in lepo pozdravljeni. No, jaz tudi moram reči, da se z gospodom Stanovnikom strinjam in tisto, kar vsem si želim, pa je, ne, da bi se o tem pogovarjali. Ne. A veste, vi včasih kaj napišete, pa je potem to na naših kakšnem portalu napisano, ampak v bistvu se pa nikoli ne odpre prava razprava. Ne. Nimamo na televiziji soočen o takih temah, ne, o tem se ne pogovarjamo. Ne. Imamo politična soočenja zdaj le v volilni kampanji, o tem se pa ne pogovarjamo, kaj je narobe z nami in zakaj nekaj narobe z nami. Ne. Tudi jaz sem prepričana, da slej, ko prej bo do tega prišlo, zaradi tega, ker nas preteklost vedno znova prehiteva. Ne. Po levi in po desni, če hočemo ali nočemo in mogoče pač majhni kamenčki v mozaiku, ne, film Jožeta Možine, pa še kakšna stvar, ne, pa se počas stvari dogajajo. Ne. Se pa res prepočas, se strinjam, ker ni prav, ne, da tudi mladih ne zanima ali pa niso zainteresirani, zato ker sploh ni priložnosti v bistvu za tako razpravo. Ne. Jaz mislim, da bi imeli marsikaj povedati in da bi zelo hitro prišli od preštevanja kosti na tudi kakšno bolj vsebinsko zadevo. Ne. Če se pa pač to vedno tako, a ne, predstavlja kot se veste, kakšen šok se je zgodil takrat, ne, ko se je odkrila huda jama. Ne. Ampak očitno Slovenci rabimo, ne, nekaj šokov, ne, da bomo kakšno stvar tudi v glavi se malo vprašali, a je to, a hočemo na tem in s tem živeti. Ne. Se pa strinjam z vsem, kar ste povedal in res v bistvu obžalujem, da ni na nacionalki, ne vem, vsake dva dni neka taka tema. Ne. Mi se pogovarjamo, pa skozi rešujemo samo malo po površini. Ne. V globine pa nikoli ne gremo, ne, in zato imamo vaš čas problem, ne. Hvala lepa za enkrat. Še kdo želi? Se želite, gospod Stanovnik, še enkrat oglasiti? Se jaz moram tudi v bistvu. Ja, ja, vem, sej, tudi vi imate še neko prireditev, ja. Še enkrat kratko vprašam, oziroma vprašam, če želi še kdo kratko kakšno stvar vprašati, pokomentirati. Izvolite. Jaz mislim, da je gospod Stanovnik točno to rekel, razumeti. Se pravi, ta situacija, ki je zdaj, ko se dejansko gremo in nove stranke ustanavljati, neke obljube, realno, kaj bo to pa prineslo, kakšne bo je posledice od tega. Že to, kaj se to dogaja, nekaj mandat nazaj. Mislim, da nam se kaj dobro ne piše, da bi mi razumeli, kaj nam to pomeni. Če gledamo zdaj 30%, če imamo v Sloveniji, ali še več, ljudi, ki z veseljem volijo neko novo stranko. V 14 dneh ne bi kandidati po Sloveniji dobili in ljudje tem verjamejo. Recimo, eni sprek molijo, gospod je značil našem srečenju reku, kako bo je Ljubljančani vlada nam pa nas zastopali, če še prej nas niso, ko so bi Ljubljani nič naredili za nas. Mislim, modro z tega človeka, ki je preklen redki, ampak resnica je pa prav tukaj. Dobiti predstavnike ljudi v politiki, tiste prave, ne populiste, ne tiste, ki iščejo, ampak ki stvar resnično razumejo, ki so za stvari. Potem ni problem, a je ta leva, a je ta desna, ampak kaj je slovenski problem? Tukaj, no, razmišljam. Tako.
to bi moral širt ta gospoda, ne? Pa še komu poveda. Drugače pa tako, ne? Jaz sicer ne podcenjujem ljudi, ampak ne morejo drugače funkcionirati. Veste, če ti vsak dan skozi časopise, skozi televizijo nekaj dopovedujejo, bi mi morali v enaki meri dopovedovati nekaj drugega, da bi ljudje razumeli. Ne? To pa je nemogoče, ne, v tej medijski zgodbi. Ne? In tako kot je rekel gospod Stanovnika, ne, ko ti toliko časa nekaj na možgane servirajo, potem to sprejmeš, ne, počas sprejmeš tudi tisti, ki so za Janeza stali na Roški ali pa za Depalo vas, danes marsikdo ne bi več, ne, ker se je pač usedlo 20 let pluvanja, blatenja, strašenja, grozenja in spodbujene sovraštva do njega. Ne. Veste, to pač, če ti skozi nekdo to servera, ljudje smo tako, ne. Nekaj časa se mogoče temu upiraš, ne, slej ko prej pa popustiš, ne. In to zdaj gledamo in ljudje ne morejo, ne, razumeti, zato ker nimajo zadost informacij, ne, ker imajo selektivne informacije in potem pač temu verjamejo, ne. Jih pa tudi ne učimo v šolah, da bi razmišljali, pa da bi bili kritični, pa da bi si poiskali drugo informacijo, ker danes internet to omogoča, ne. Ker je bolj enostavno pač nekaj pržgati in ti to lepo med vožnjo v avto ali pa kjerkoli počas kapla, ne, na možgane. Dobro, hvala lepa. Bomo zaključili, ker ima tudi gospa Jerajeva še naprej svoje obveznosti. Še enkrat hvala tudi publiki za vaš obisk, za vprašanja in hvala še enkrat tudi vam za odgovore. Hvala za povabilo.